torej en aplaus, močen ali pa navijanje, tako kot tekem. Skoraj po planici že veliko tole. Ja. A bo šlo en tak telemark takole, z prve stopničke ali z druge, z katere? A da dal skočim? Ja, recimo, a? Če bodo malo prostora naredili tukaj, lej, Klemen je tam pripravljen, pa še kdo, tako da boš v prvi vrsti, tako. A greš še kdo skočit s Petrom? Hvala, zdaj tako. Pa, in zdaj bomo en telemark takole dobili, Petra in mladih takole. Kako je telemark, da vidim? 3, 4, pletijo! Bravo, takole! Ocena bo 19,5 bomo dali, da ne bodo rekli, da domači sodniki kaj protežirajo Petra te stvari tako. Pomniti si, kaj vam je povedal? Še malo bolj na glas, kako pa se navijeli? In tudi doma povejte, kaj ste slišali, ne, tako da bo ta zgodba današnjega dne popolna. Se vidimo kmalo, Peter, na tem koncu, kaj tako? Češnje so sicer še zelene, niso še rdeče. Ja, jaz mislim, da se čez kakšen dober mesec spet tukaj ti okoli zapeljam, ampak bomo videli. Bomo videli. Hvala lepa, Peter, in seveda čim več takšnih, ali pa morda še piko boljših sezon. Saj si dejal, da je vedno lahko še boljše, ne? Hvala lepa.